čas brat naprej. Se, nisva slutila še, da nekoč bova tu, kjer sva zdaj. Lita minila so, midva se iščeva, nekje na poti izgubila sva se. Brez skupnih cilja in brez žara, vse skupaj sti se kot napada. Povej mi zdaj, povej takoj, povej za to, da odločim se. Nisva slutila še, da nekoč bova tu, kjer sva zdaj. Lita minila so, midva se iščeva, nekje na poti izgubila sva se. Brez skupnih cilja in brez žara, vse skupaj sti se kot napada. Je strah res tisti, ki mi brani. Nisva slutila še, da nekoč bova tu, kjer sva zdaj. Dobar večer, dobrodošli, dragi prijatelji, v naši veseli družbi. Je bela cesta, pa so tukaj, lahko rečem, nocoj, ne? Še so noči na veseli cesti, danes pa že v četrtkovi podoknici. Dobar večer, Modrijani, vsem skupaj želim seveda prijetno počutje v našem studiju. Blaž, tebi, dobro večer, seveda tudi tebi. Najprej tole vprašanje, ta trenutek, kje bi raj bil? Na tem stolu, kjer si, ali mogoče na stolu voditelja? Ne, mi tukaj zelo odgovarja, mi paše. Ne rabim nič razmišljati. Meni je recimo bolj prijetno, da sprašujem, ko pa me nekateri intervjujajo, pa... Ne vem, ja, sej gre, ampak... Mene je tak sproščen večer prav prija, da rabim razmišljati, da nimam nobenih skrbi in da lahko odgovarjam na vprašanja, ki mi jih zastavljaš. Na tem stolu po večini sedijo same glasbene legende, predvsem starejše, tudi take, s katerimi vi sodelujete, Franz Šegovc, Brane Klavgar in še bi lahko naštevala. Sem gledal. Ja, in pa seveda tudi mladi, ne? Ja. In tudi z mladimi, čeprav so še po letih mladi, pa tudi mogoče po glasbene stažu, vedno gremo v njihovo glasbeno zgodovino, kajti to so zanimive stvari. Ne? Jaz vem, da vsi prihajate iz glasbenih družin, tudi ti. Ne? Ja. Kako pa pravzaprav pa se je začelo pri tebi to glasbeno delovanje? Predno so se seveda rodili Modrijani. Ne? Si kdaj predstavljal, da boš v življenju počel vse to, kar danes počneš? Ne, niti najmanj. Želel sem si, sanjal sem o tem. Najbrž se je pa začelo tako. Prav spomnim se, ko sem se pač z očetom vozil iz glasbene šole, sva se v avtomobilu veliko pokvarjala. Jaz mislim, da ti začetki sodijo v avto, kjer smo poslušali radio. Takrat se je radio še zelo veliko poslušal, ne? Tudi četrtkovi večeri na radio in
Ati mi je veš čas o tem pripovedal, vidiš, to je pa Tone Kmetec, oni pa tako igrajo, no to je pa Grnjak, veš, oni so bolj na horuk, to je alpski kvintet, tam je bolj trobenta ima glavno vlogo, veš pri Avsenikih ima bolj klarinet glavno vlogo. Mene so bolj te zgodbe zanimale. Že kot čisto mehen govor. Ja, ja, kdo je s kom poročen, kdo ima že daljši staž. Kje kdo živi in potem tudi, ko smo šli na kakšno veselico, ker moj ati je bil harmonikar, se mi je tako zelo fino zdelo, če so mojega očeta popoznali, se prav spomnim na Holcerije, recimo v Vitanju in takrat je Klinc igral in je Miro pozdravil mojega očeta, ker se ga je spominjal še iz soške folklore. Lej, Peter, lej, zdravo, zdaj pa za švaboga Petra eno, on ima tudi enega fajn očeta, tudi muzikanta Pavleka, pa potem jaz pa tam kot en mulček se mi je to tako zelo fino zdelo. Čez čas pa smo že mi nastopali na vseh teh velikih lokalnih preditvah. Ne? Tebe iz te klasične zasedbe, moderjano klasično, na rekovajih seveda rečeno, poznajo kot vokalista, si pa tudi odličen inštrumentalist. O tem bi lahko debatirali. Ja, ok, lej, kaj igraš? Igram recimo pri zabavni... Lahko naštevava, ne? No, vsi mi moramo biti realni. No. Okay. Petje nam leži, pa tudi tukaj nismo perfektni. Inštrumenti nam ležijo, pa tudi tukaj nismo perfektni. Pri vsaki stvari, ki pa počnemo, imam pa veliko srce. No. In se mi zdi, da to ampak ko ste v tisti zabavni varianti, rokovski, ja, ne, to zdaj že namigujem na tiste vaše začetke, ker katera dva sta imela največ težav prešaltati? Ja. Jaz se Franeta prav spomnim. Ko je on začel hoditi na naše vaje, je bil ta glavni motiv to, da smo dobro jedli. Ker moja mama je doma i kuharca, ne? In je kuhala doma in potem je Franjo enkrat rekel, ne samo to, če bomo pa jedli, bom pa že zdržal. Presto. Ne samo to, sicer sta bila dana rokarja. Ja. Franjo, ta se spomnim, on je igral klavir, pa brcal v klavir z nogo, da si ritem držal. Peter je bil tudi ta in takšen roker s tako belo rokersko kitaro. Ja. Joj, ti naši začetki so bili boksov smil. Ok, ne vsega izdati, moram mečkano prihraniti še za kasneje, da bodo ostali člani še kaj zanimivega povedali, ampak ko smo že pri tej prehrani, ne, ja. Še ena posebnost ali pa darilo mame je bila njena kava, ne, prav posebna. Se zdaj moje sne... mami? Ja, se zdaj ja, snijez zelo pamet, ne, ampak ja. To sem na vaši spletni strani. Ja, mi smo... Kuhala je kavo po svojem receptu, ki ga ni nikoli izdala. To je res, ja. Ne? Še ja. Zdaj ne veš? Še vedno. Okay. Mamičina kava, babičin kruh. Bom kar lepo pozdravil, ne? Tako klasično, tudi ja, svoje ne. Domače. Moram povedati, prav, da tvoja oddaja se vsak četrtek zvečer pri nas doma v Vrbi zelo na glas vrti. Tudi, če sem jaz na drugem programu, s kakšno drugo oddajo, moja stara mama gleda tebe. Super, da se večkrat fajn. Nati ljubosumen. Potem poseben pozdrav tvoji stari omik, mami. Ja, omik, in pomahamo zdaj, le, če ja. Je v naši družbi, pa verjamemo. Vedno preklopi, da je. Jaz bom preklopila na žviže, ja, vedno reče. Ok, super, to sem res vesel. Blaž, midva bova zdaj le za tole prvo rundo končala. Hvala lepa, fajn. Da sva prebila led. Predno skočim jaz do enega... drugega Modrijana, sledi seveda še nagradno vprašanje, tako kot vsak četrtek. Danes ne bom vprašanje postavil direktno na mojega sogovornika tukaj ob mizi, ampak kar na celotno ekipo, torej na ansambl Modrijane, ki bodo, kdaj planirate izid? Slab mesec, tri tedni. Prav ja. Malo se bo to zgodilo. Ob tem izidu pa ste prišli še na eno krasno idejo in sicer ste nekako povabili, zdaj ne smem povedati koga, da ne bom preveč izdal. Želite pač na svojo naslovnico... Eno znamenje bomo dali. Dati neko posebno, znamenje. In zdaj sprašujem vas, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, kaj Modrijani iščejo za naslovnico svoje nove CD plošče, ki bo išla, kot smo slišali, čez kakšen mesec. Dajem dve možnosti, tako kot vsak četrtek, ali je to pod A poseben poljub, ali pod B recimo poseben šopek rož. Nič 90 936 125, popisko za odgovor A pritisnete 4, za odgovor B pritisnete 5. Ob koncu naše oddaje naš računalnik izmed vseh pravilnih odgovorov izžreba nekoga, ki dobi glasbeno nagrado, darilo naših nocojšnjih glasbenih gostov, ansambla Modrijani. Blaž, takole, jaz pa zdaj že letim do Petra, da izvem, če še tista bela kitara, ki stoji,
v kakšnem kotu doma? Tista bela kitara ravno je v servisiranju, tak, da bo res tak izgledala, kot je bila takrat. Za kakšno jo... posebno priložnost? Ja, bo na steni nove hiše, tako v, v hodniku, v bistvu bo ona čisto na začetku. Potem bo druga kitara, ki sem jo igral, potem tretja in tako do vrha, ker bo na koncu studio. Okay. To bo takako zgodba. Živiš kje v Stolpnici? Ne, samo 12 stropja. 12 stropja, ok. Ja. Zdaj, z Blažem sva že nekako skočila v vašo zgodovino, ne? 14 let. Ja. Imate točen datum ali kar letnico? V bistvu letnica 2000 je uradno, ja, kar, ja. Kar se tiče našega 14 imena. 14 let je že zdaj za vami, ne? Sicer pa kot ista zasedba smo že dve leti prej tako preigravali v gostilni Blaževe tete. To so bili naši največji tisti pravi začetki, tiste 50 letnice. Cele noči smo igrali kot mladi navihanci. To še takrat, ko so vas enkrat poimenovali bistreži? Ja, brihtneži. Brihtneži. Brihtneži smo bili, vse smo bili. Ja, bomo potem povedali, mogoče za tiste, ki tega ne vedo, zakaj in na kakšen način ste prišli do Modrijano. Tisti vaši prvi nastopi so bili tudi nekaj posebnega. Kdo je imel prvi spit od vas? Jaz, ravno jaz. Ti si imel spit? Ja, Maruti, ja, Suzuki, ja, tri cilindre. Moment, samo moment. A je to tale? Samo, ja, točno ta, samo malo barva zbedela. Model je bil prej. Ja, ne zato, se ni ta, ampak takšne oblike, ne? Ja. Maruti ja. In, veš, zakaj sem tole fotografijo, sicer se res mečkano slabše vidi, ampak vidimo auto. Pa, da je zelo mali avto, ne? Ja, ampak ima ogromno prostora. Ja, pa ogromno stvari se da noter početi. Kitajci, jaz verjamem to. Lej, samo ni mi pa jasno. Zdaj, vi ste se spravili vsi štiri notri, z vsemi inštrumenti. Kontrabas tudi? Ko smo mi štiri bili. Ne, pridemo na tudi na tvoj del. Ne? Kontrabas, kam ste dali kontrabas? Ne? Vse je šlo. Vse je šlo, ker ste še pa potem poleg vsega tega pa prevažali dekleta. Ne? Tudi to pa, se niste imeli, pa se niste imeli avtobusa. To ni avtobus, res pa je. Da jaz vem, da so Kitajci pogruntali tudi takle velik 25 litrski kanister, ne? To je pa, tudi v tako malo zadevo gre 25 litrov. V tem avtu je bilo vse. Okay. 8 ljudi je že bilo notri, pa sem, nas je policija ustavila. Pa se ekip, ja, povej. Pa so hodile punce in mi ven, ne? To je prvo ena, druga, Franjo, potem na koncu Rok. Samo Rok je bil suh še, ne? Ampak vseeno. Ni jim bilo jasno. In policaji so bili prepričani, da so ustavili lokalca. Ne? potniko ni bilo konec. Strahi je rad. Ok, ja, zanimive zgodbe so se dogajale. Mogoče v tej rundi, ko smo ravno pri vašem prvem prevoznem sredstvu, ne prvi nastopi, vas je kdaj pusti na cedilu? Ja. Tudi? So smo šli enkrat proti Rogli, gor Smogavc, ne? Ja. Je zakuhal. Ja. Vedno so imeli s seboj kanister vode. A še to? Kanister vode je bilo treba natakati vsake tog časa, vsakih 50 km. To bi mohli. Tam pa smo pozabili in časna beseda. Res. To bomo enkrat, poglej, jaz bom dobil tak avto, ne? Pa da spravimo vse noter tisto, kar si zdaj naštejo. Vse danes spravimo, veš kaj pa drugačnega. Dobro, hvala lepa, Modrijani, izvolite, vaša druga skladba na svoj, izvolite. Lažem ti, ljubica, lažem iz nas srca. Lažem ti, ljubica, da si pozabljena. Ne verjemi, še si skrita ti v meni. Lažem ti, ljubica, lažem iz srca, so trenutki drobne sriče izgubljeni. Sva mi dva nekoč bila le drug od drugega. Svoji sriči ti si name pozabila. V sebi čutim, da snudim, da v njegov objemno soj boš ti očla. Povej, zakaj pustila si me samega?
čutila, da te rad ima. Da ti si čisto vse, kar jaz imam. Da si pozabljena, ne verjemi, že si skrita ti v meni. Ako se srečava, zdaj si kot tujca sva. So trenutki drobne sreče izgubljeni, ker danes boš rekla da. Srečna zaljubljena in s nasmihom ga boš prvič poljubila. Pred oltarjem se spomni na me še, solzami v oči bo vedno čakal te. Me samega. Zakaj zaspala si v objemu drugega? Povej si sploh čutila, da te rad imam. Da ti si čisto vse, kar jaz imam. Da ti si čisto Jasima. Ja, smo že nazaj pri moji mizi, tudi Blaž je ob meni. Blaž, ko zdaj gledate nazaj, ne, 14 let je veliko, pa tudi ni. Ne? Ne. Se mi zdi, da je za vas so se dogodki zelo hitro odvijali. Ne? Kako ste jih vi doživljali? Te vzpone, od wow. tistega nič, od začetka ja. Pa vse do danes. Ne? Res se hitro odvijalo. No? Mogoče se je še najbolj vleklo to obdobje, ko smo bili Modrijani puberteti, 17, 18, 19 let stari, takrat nas je razganjalo sem ter tja. Takrat je bilo mogoče še najtežje, ker pač štiri bikci smo bili, bilo je pa treba biti odgovoren, pa resen, pa predan delo. Takrat mogoče ni bilo najbolj lahko. Ste poslušali svoje mentore? Ne, prvi nekje je bil, pa. Prvi je bil Brane Klavžar? Ja, Brane Klavžar, ja, kar se muzike tiče. Sicer smo se pa mi učili kar na terenu, se mi zdi, na lastnih napakah. Niste imeli takšne pomoči, kako se pač... Treba vesti, obnašati. Kako, ne, mi smo... Tukaj smo, samo uki, pa nič za to. Mm-hmm. Se mi zdi, da bolj ceniš potem vsak uspeh, bolj ceniš vsak premik. Mogoče je bilo takrat najtežje. Potem smo se pa preboleli, bom kar rekel preboleli, mm-hmm. ne? To težko obdobje in smo se začeli vedno boljše tudi razumeti. Tudi ego se je malo zmanjšal, začeli smo se tudi bolj pogovarjati. In kako ne rečem, spoznali smo, da se imamo v muziki res najboljše in da smo mi štirje najboljša ekipa, ker smo 14 let v istem sestavu in se tako tudi dobro počutimo. Se mi zdi, da zdaj ta trenutek se še najboljše razumemo, da se nikoli prej nismo tako dobro razumeli, kot se zdaj. Super. Podobno ta zadeva je kot tista zgodba, ne, ker če daš ne plavalca v plavalno šolo ali pa tistega, ki ga butneš, da sam pade v vodo, ja, ne, pa oba splavata, tisti iz plavalne šole ima le neke naučene gibe, pa ni nujno, da so tisti pravi, ne? Pravi, ja. Ti so pa prav gotovo pravi, če je preživel. Pri nas, ja. Seveda so starši pomagali, pa očeti so nas vozili, kupovali ozvočenje in tako naprej. Ampak, bi rekel, te nastope, odr kot sam, smo pa morali sami ga usvojiti. Pa še vedno se je še kaj zanaučiti. Kje ste kupili prvi vaš mikrofon? Prvi mikrofoni ja, vem, so bili... Vem, da to ste kupili iz prvega honorarja. Ja, drži, drži. Ali pa skoraj iz prvega, no? Ja, ja. Takrat, recimo, ko smo dobili $5,000,
za špil, ali pa celo že vsak 5000 dolarjev. Ja. To so bile že vsaj ene slabe leviske, na primer, ali pa že kak slab črn mikrofon, prav spomnim se enih črnih Bayer Dynamico, bog se usmili, da se je na tist dalo kaj pet. Se pa spomnim očeta našega Frančeka pa Roka, ki pa potem tudi nabavil tiste malo bolj resne mikrofone, pa prvo ozvočenje. In to so bile tiste strašansko velike rokerske kište, če je kak zvočnik noter škripal, ni bil problem, ni bilo nobenega problema. Glasno je bilo, veliko je bilo, nam se to strašno nobel zdelo, da smo se postavili take kište pred kakšno veselico, prav spomnim se v Socki, ko smo igrali veselico pri gasilcih, to smo navili do konca, skrkadilo se ven iz tistih zvočnikov. Pa še najboljše je takrat to zvenelo. Ja. Potem, ko začneš, ko si bolj v tem svetu, začneš pa še bolj komplicirati. Pa vidiš, da te preproste stvari so včasih najboljše. Do danes ste posneli koliko plošč? 12. 12 plošč. 12, 13, 12. Skoraj vsako leto eno. Ne? Skoraj vsako leto eno. Letos bodo šle kar dve. Uh-huh. Najprej ta avtorska, potem še pa ena plošča s posnetki v živo, tam okoli Noči Modrijano. Ok. O Noči Modrijano bova v naslednji rundi kaj več rekla. In seveda me zanima tudi to, kakšen je recept, ne samo mene, mnoge zanima, ne, za takšne prireditve, ki so obiskane, tako kot so obiskane pravzaprav vse noči. Ja, Noči Modrijano. Modrijano. Hvala lepa, ker ostani tukaj. Jaz pa hitim k našim drugim nocojšnjim glasbenim gostom, Stanko Fajs, s prijatelji je danes z nami, dober večer vsem skupaj. Dober večer, Vovčim. Stanko, nekaj časa te ni bilo, kje si se skrival? Ja, res je, vse, kar nas obdaja, vse, kar je naravno, kar je pristno, ima svoje obdobje, torej pomlad, poletje, jesen in zimo. Torej obdobje rasti, razcveta, potem pa pobiranje sadov in potem ponovne obnove. Moja glasbena pomlad je bila tam nekje leta 1993, ko sem izdal prvo kaseto, na to leta 1999 druga kaseta oziroma VCD, z naslovom Vsakdo mora imeti prijatelja. Tista skladba se je v tistem času kar prijela, no kasneje sem se leta 2006 smo izdali CD z naslovom Kar glasba rad imam. V nadaljevanju se je pa zaradi življenjskih okoliščin, ki so potem postale in tudi poslovnih okoliščin, delovanje nekoliko otisalo oziroma javnosti se je otisalo. Sam sem bil glasbeno aktiven, predajal sem se glasbi, ustvarjal sem, vadil sem. No, in delček tega, kar sem v zadnjih dveh letih, treh letih vadil, bomo danes slišali in videli. Super. Ne, sej vem, da nisi počival, ne, ampak nekako javno se pa preko medijev nisi preveč pojavljal. Ne. Ampak nič za to. Ne. Danes za bomo to postregli našim gledalkam, gledalcem dve čisto topli, sveži skladbi. Ne. Najprej v tejle zasedbi, kasneje se vam bo pridružil še en vaš glasbeni prijatelj, o tem bomo seveda spregovorila kasneje kaj več. Zdaj si nekako spet v tem zagonu. Kakšni so načrti zdaj za naprej? Ja. Verjetno ne bo ostalo samo pri teh dveh skladbah. Res je, da ne. Je že pripravljenih pet skladb oziroma že posnetih. Do jeseni oziroma jeseni nameravamo izdati en CD z petimi avtorskimi skladbami in pet skladb sem pa izbral najboljših slovenskih prekaljenih avtorjev, torej ena od Avsnika, ena od Slaka, ena od Miheliča, ena od Franca Šegovca, ena od Burnika. In ja, to bo nekje šlo v jeseni, začetku. Kot prvo bomo danes slišali tvojo Lasno, avtorsko skladbo, skladba za katero je besedilo napisala Vera Šulinc. Točno, tako je. Naslov pa je? Rože in pesem. No. Odlična skladba. Večkrat se, ko opazuješ, jaz zelo rad opazujem ljudi, publiko okrog sebe in na vsakem dogodku, na vsaki zabavi, krstu, veselici, rojstnem dnevu se pojavijo rože in tudi pesem. Eno z drugim se povezuje. Hvala lepa za tale prvi del, kar izvolite. Ker je okence polno rož,
Sanjo žalosti in rože praznične bi obenile hitro brez muzike. Šopek ljubizni in pesem srca sta vedno združena. Sem še zadnja med rožami, milo zazveni, brez cvetja pesmi ni. Tam, kjer je šopek pisan vesel, se pisem oglasi, brez pesmi cvetja ni. Pisem za joka cvetje ovi, je s petljo žalosti. Že praznične bi ovenile hitro brez muzike. Šopek ljubezni in pesem srca sta vedno združena. Tam, kjer je šopek pisan vesel, se pisem oglasi. S pentljo žalosti in rože praznične bi ovenile hitro brez muzike. Šopek ljubezni in pesem srca sta vedno združena. Šopek ljubezni in pesem srca sta vedno združena. Blaž, ko sva prej nekako se dotaknila teh vaših hitrih glasbenih korakov, ne, se mi zdi, da se je pravzaprav dobro za vas začelo, ko ste začeli obiskovati različne festivale. Ne. Ja. Tam ste se najprej pokazali, tam so vas ljudje pravzaprav spoznali vas, vašo kvalitetno glasbo, prepevanje štiriglasno. Ne. In tukaj se mi zdi, da se je vse skupaj začelo, čeprav vedno ni bilo vse tako po vaših željah. Ne, vem, da Števarjan je en prav poseben festival za vas, ne? Ja, ja. Tak je bil zelo trenirajo nas, ja. Na prvem sporu niste prišli v finale, ne? Drži. So vas prej odslovili. Ja, res je. Pa to je bilo še isto leto, ko smo dobili že nagrado na Vurberku, prav spomnim se, takrat smo bili skupaj z ansamblom Pogum. Mi smo peli Daleč je dom in daleč domovina, oni pa Nikoli pozabljena. Vsi smo dobili nagrado in potem smo vsi malo petelinasti pa nafrfuleni šli v Števarjan, ker je pa taka 10-članska strokovna komisija, ki huda, ne? Zelo huda, pa to sami glasbeni, naši prijatelji so v tej komisiji, Novato pa Burnik in ostali. In nismo prišli v finale. Ne pogumno, misliš, ne, da so mogoče naredili to tudi zaradi tega, da so rekli, lejte, kar ne moramo in kar na začetku dati neke ful nagrade, ne? Jaz mislim, ne se še mečkano kalijo. Ne? Gotovo. Čeprav so vedeli, kdo in kaj ste. Ja, ampak prav so naredili, ker drugo leto smo tam dobili nagrado, pa potem tudi prehodne leto in tja smo šli zelo, zelo pripravljeni. Prav so naredili, take šole, to so šole življenja. To se mi zdi zelo hvale vredno, da si rekel, da ste se pravzaprav na vseh odrih, od tistih najmanjših, kjer ste pač začenjali, pa vse do recimo Noči Modrijanov, zdaj, ko je bilo koliko 10 tisoč ljudi v dvorani Zlatorog, ne, da ste te izkušnje in da ste se sami kalili in nekako pripravili za takšne nastope, ki jih danes gledamo in poslušamo. Ne. Ni enostavno pripraviti en takšno prireditev Noč Modrijanov. Kako dolgo potekajo priprave?
pravzaprav v mislih eno leto, tako zelo aktivno pa vsaj pol leta. Zdaj, Modrijani smo res ogromno na terenu. Bili smo na vseh festivalih, na vseh večjih televizijskih snemanjih, na vseh prireditvah, koncertih. Recimo, bili so tudi meseci, kjer smo igrali po 32 koncertov na mesec. In tam pač imamo odprte oči in predvsem pa tudi odprto srce. Kaj ljudem všeč? S čim lahko ljudem popihamo na dušo? In mi smo te stvari potem združili in na srečo pa na terenu spoznavamo tudi zelo kvalitetne mojstre, kar se tiče same, bi rekel, strokovne izvedbe enega takega festivala, kot je recimo Noč Modrijano. In smo jih povabili, nismo pa razmišljali o profitu. Mnogi tudi v ozadju, v garderobah slišiš, ko računajo. Počasi gremo mimo, pa slišimo... Toliko je stopnica, toliko ja, ljudi, ne? Koliko denarja bo blaš nekaj domov, nekaj so potavili, toliko ne? Denarja bo nekaj stroško. Domov, Franj in Peter. Ja. A ne, in potem slišiš, da vzade računajo, pa te stisne. Kar pri srcu, recimo lansko Noč Modrijano, pa tudi vse prejšnje Noči Modrijano, to niso profitni projekti. To zelo veliko denarja pride na en kupček in ves denar mi spraznemo, zato da naredimo en dober izdelek. V Noči Modrijano se govori, kar je ena velika reklama za Modrijane. In zato tudi to delamo. Pa ker imamo to radi, pa še en posebne razloge. Na ta način pišemo eno zgodovino, eno obdobje v zgodovini te razvoja te muzike. Se piše na tak način. Imamo to možnost, da lahko to se postavimo, pripravimo in postavimo na en tak velik odr. In to je zelo pomembno. Tu je eno veliko srce pa garanje, ne pa profit in preračunljivost. Vse se mi zdi, da upam, da ne bom rekel kaj narobe, pa da ne bom koga užalil, če bom rekel, da ste Modrijani v glavnem krivi za to, da se je narodno-zabavna glasba začela vrteti tudi v diskoklubih, ja, da ja. Se ob različnih priložnostih mladi znorijo do konca na vaše skladbe, na Avsenikove skladbe, in mislim, da ste Modrijani v glavnem, čeprav seveda tudi drugi potrujejo temu pa pomagajo. Res je. Ne smemo recimo še zanemariti kakšne slapove, ki so takrat bili drugačni, potem mladi Dolenci in vsi ensambli, ki so potem prišli. Zdaj pa je tako, da se mi zdi, da tudi če mi nehamo igrati, naprimer jutri, ne bo takšne luknje, ker je veliko zelo dobrih mladih ansamblov, ki so tudi dobri avtori. Ta muzika res živi, ta muzika tako zelo živi, tudi po zaslugi vdaj, poglej, ti si posnel 700 vdaj, to prepravi 17 let, to je ena močna zgodba. In ta glasba tako zelo živi v Sloveniji, kje bi si mislili, da se bodo rokeri tresli. Ne, zaradi harmonike. Pa da se bojo zabavni izvajalci podajali v te podajali vode. Narodno zabavne tako da smo lahko vsi zadovoljni. Ob koncu tega pogovora samo še eno vprašanje. Jaz sem prej rekel, da nas zanima, kakšen je recept, pa ne za uspešno zgodbo, ki jo pripravite vsako leto, temu rečete vi zgodba, ne, ja. Ne navaden koncert. Ne. Ja. Ampak bolj me zanima to, kje je recept, kakšna je formula, da nekdo za takšno prireditev 9 minutah proda 10.000 vstopnic. Tako, kot ste vi prodali za Noč Modrijano za petek. Ne za četrtek, pa v 20 minutah. No. To se me zdijo rekordne zadeve. Ne, ne podcenjujemo ljudi. Ljudem damo največ, kar tistem danem trenutku zmoremo in nikoli jih ne peljemo žene čez vodo. Grdo rečeno, ljudi nikoli nismo nategnili. Namenoma to besedo uporabo, ker natege doživljamo v vsakdanjem življenju vsi. Mi pa z Nočjo Modrijano nikoli nismo tega naredili, ampak smo ljudem dali še vedno več, kot so pričakovali in nikoli nismo gledali na profit. In to je zgodba o uspehu, ki bi jo lahko živeli na vseh življenjskih področjih, tudi v Sloveniji. Ki se je začela mimo grede na Dobrni, pod Kostanje. In se potem tudi številčno stopnevala. Prostor je bil premali, zdaj so dvorane premale. Vem, da ste imeli tudi želje pripraviti Noč Modrijano recimo v Portorožu, ne? Je še ta ideja aktualna? Je, ta ideja še je aktualna. Stožice mogoče, ne? Mogoče recimo. Stožice, smo pa kar močni lokalpatrioti, to moram priznati. Super, ja, super. Držimo prestiž za vas. Hvala lepa. Jaz grem nazaj Stanko Fajso in pa njegovim prijateljem. Stanko. Zdaj le bova samo nakratko napovedala še enega tvojega glasbenega prijatelja. Jaz si neskončno želim spregovoriti nekaj besed z njim. Ne? Ko sva najprej midva govorila po telefonu, ne? Si rekel, da gospod Adam slabo govori slovensko. Ne? Jaz sem takoj pomislil na Roka
Švaba, ki krasno vlada kar nekaj svetovnih jezikov, to smo se lahko prepričali tudi na eni noči Modrijanov. Ne? Bova Rok kasneje o tem, kaj je rekla, ampak ne nazadnje. Danes ste veliki glasbeni prijatelji. Ja, res je. Jaz sem zelo vesel in zelo počaščen, da je danes z nami Adam Bičkej. To ne vsega povedati, ker moraš me nekaj povrtevani za mene. Ne? To je resen posebna osebnost, poseben pedagog, tudi moj prvi strokovni pedagog, ampak v tistih časih, to je bilo nekje davnega leta 77, ni bilo najbolj zazveljeno iz strani mojih staršev, da bi jaz postal muzikant, zato so rekli, ne bo shodil v glasbeno šolo in sem hodil k njemu toliko dolgo, koliko sem imel svojega denarja na sparanga in potem sem pomoral nehati za nekaj časa, potem smo pa z Adamom pred nadavnim se srečali v Šmarju, kjer je on nastopal. Pa me je nagovoril Kostanko, da prinesi harmoniko, pa tudi prej smo se videvala v preteklosti in sem prinesel harmoniko takrat v Šmarju pred dobrimi dvemi meseci in sva poskusila zaigrati in prišla sva na idejo, da bi nekaj skupaj naredila in odločila sva se, ker je Adam pa virtuos, da bova posnela Avsenikovo skladbo, da bomo zaigrali skupaj Avsenikovo skladbo prijateljem harmonike z cimbalami. Ok, Stanko, hvala lepa. Gospod Adam Bičkej, dober večer. Dobri večer. Dobrodošli v našem studiju. Hvala. Naj povem, da je gospod Adam virtuos na tem inštrumentu, tale konkretno, ki je v našem studiju, te cimbale so stare koliko? 340 let. 340 let stare cimbale imamo danes v četrtkovi podoknici. Naj povem še to, da ste vi tako glasbeni pedagog, kot to, da ste bili kdaj leta 1958 svetovni prvak igranja na cimbalah. A veste, gospod Adam, da ravno tistega leta sem se jaz rodil, tako da imava vsaj po letnici nekaj skupnega. Ja. Ja. Takrat, ko je gospod postal svetovni prvak, sem se jaz rodil. Danes pa sva skupaj tukaj v našem studiju. Naj povem še to. Kdo je bil vaš mentor? Kdo je vas učil in vas izuril, kako naj rečem, naučil virtuoznega igranja na ta zelo zahtevni inštrument? Veste, kako moja mama, zelo dobro cimbaliste, bil zelo, mogoče še boljše kot zdaj še jaz, ampak po mama, kada ona učila, onda sem šel v Budimpešte in tam sem jaz Alada Rad zoveo, to je jeden svetovni prvak, tako cimbalist se više nič ne rodi. A vete, da me je Stanko malj nalagal? Je rekel, da zelo slabo govorite slovensko, ampak vi govorite zelo dobro slovensko. Živite v Šmarju, kako dolgo že? Ja, zdaj eno 20 let sigurno še več. Ti 35, 36. Prej ste bili pa doma, kje na Mađarskem? Mađarskem, Šarvar, zove Šarvar. Tam sem bil doma, ampak je prej sem jaz bil Budimpešto. Tako te Šarvaru sem osnovna šola in... Mogoče poveva še to, vi niste nastopali samo v svoji domovini, pa zdaj v Sloveniji, vi ste pravzaprav nastopali po vsem svetu, ne? Ja, sem bil, tak je ansambel sem bil na vojaški umetniški gardo, ki je potoval širom sveta. Potoval celi svet. Ja. In še en dogodek, na en dogodek se bova zdaj le spomnila. Komu ste vi igrali, ko je sedel pred vašimi cimbalami in se je... To je bil čiste začetko, je Tom Jones. Tom Jones vas je poslušal, je. Sede... To sadil po cimbale in ne, kada sem igral nekaj skladbo, ne, začeli jokati. Se je Tom Jones razjokal, tako ga je to nekako ganilo? Ja, in je rekel, ni zvenil, mislim, ni znal, ko taki, ta inštrument taki lepo zvene. Gospod Adam, zelo smo veseli, da ste z nami danes tukaj v našem studiu. Jaz vam želim vse dobro, še naprej veliko zdravja in še veliko dobrega igranja. Hvala lepa za tale pogovor. Zdaj le pa bomo, Stanko, slišali tole prvič izvedeno Avsenikovo skladbo z cimbalami. Torej, prijateljem harmonike s cimbalami. Stanko Fajs, s prijatelji, izvoli. Thank you.
Tako le, dragi prijatelji, na vrsti verjetno že veste, da je zdaj le darilni kotiček. Še vedno z nami vrtnarstvo Naglič in poglejmo njihovo predstavitev. Vrtnarstvo Naglič se nahaja na Ljubečni blizu osnovne šole. Dolgoletna tradicija, kvaliteta, prijazno in ustrežljivo osebje, osebno svetovanje, prilagodljivost posamezniku ter pestra ponudba so razlogi, zakaj obiskati vrtnarstvo Naglič. V pestri ponudbi boste lahko izbirali med balkonskimi rastlinami, nizkimi enoletnicami, dvoletnicami ter trajnicami za grede in grobove. Nudijo tudi sadike zelenjave, od paradižnika, paprike do zelišč, kvalitetne substrate za presajanje, gnojila za rast in cvetenje ter naravne pripravke za zaščito rastlin na osnovi efektivnih mikroorganizmov. Rastline v lastnih rastlinjakih vzgajajo ekološko, zato so le te zdrave, odporne in lepe. Obiščite vrtnarstvo Naglič, kjer je doma sožitje narave in lepote. V predstavitvi dodam še nekaj, da so svojo bogato ponudbo dopolnili številnimi kvalitetnimi balkonskimi rastlinami, sadikami zelenjave in zeliščnic ter sadike enoletnic za grede, grobove in nasade. In še na svet danes vrtnarstva Naglič, zaradi velikega nihanja temperatur in obilne vlage je možen pojav raznih bolezni tako na okrasnih rastlinah kot zelenjavi. Zaradi mile zime pa se je že pojavilo kar veliko število raznih škodljivcev. Priporočajo, da rastline preventivno vsakih 10 do 14 dni škropite z naravnimi zaščitnimi sredstvi in s tem preprečite ali pa saj omilite prekomeren pojav bolezni ali škodljivcev. Naravne pripravke si lahko pripravite doma sami iz kopriv, praproti, preslice, kamilic, sirotke, sode bikarbone ali pa kupite že narejene naravne pripravke. Takole, in zdaj naloga za vas, nič 90 93 61 22, naša telefonska številka, na katero lahko odgovorite na nagradno vprašanje in si s tem s pravilnim odgovorom prislužite darilni bon v vrednosti 20 evrov. Čisto enostavno bo danes tole nagradno vprašanje in sicer naštejte vsaj dve rastlini, iz katerih lahko doma naredite domačo zaščitno sredstvo za nego rastlin. Torej samo dve želimo slišati in če to veste, potem je darilni bon v vrednosti 20 evrov skoraj da že vaš, samo poklicati nas še morate in nam tole povedati v živo v četrtkovi podoknici. Če bo odgovor pravilen, potem po potrdilu na naše uredništvo in potem v vrtnarstvo Naglič na Ljubečno. Tam boste lahko za ta znesek ali pa tudi kaj več izbrali tisto, kar potrebujete. Mogoče za vaše balkone, za okenske police, za vrt, karkoli, vse imajo pripravljeno za ta letni čas, kar se tiče stvari, ki so zdaj le pripravljene za saditev. Imamo koga na telefonski zvezi, torej nič 90 93 61 22, naša znana telefonska številka. Nekdo nas je poklical in vsak čas bomo zaslišali seveda v studiju tudi njegov glas. Dobar večer. Dobar večer. Kdo nas je poklical? Tu pa Marija Spečovja nad Štorami. Dobar večer, gospa Marija. Tudi se vam in lep pozdrav. Se dobro zabavate? Jo, vas poslušam. Zelo lepo, zelo lepo pa in pa seveda naše glasbene goste, ki tako, tako, so ja. Dali in še bodo dali poseben pečat na Cojšini oddaji. Povejte, ja. Dve rastlini, iz katerih lahko pripravimo domače pripravke za zaščito rastlin. To pomeni to, za... To so pa koprive, ja. Kamilica, ja. Praprot. Nagrada je že vaša. Me zanima, razen tistega, kar sem jaz naštel, je še kakšna posebna, pa smo jo pozabili? Ja, vete kaj, tudi je fajn, so tudi jeglič, je tudi, tudi kar v redu, če pride zraven. Se pravi, ta jeglič se potem samo zeleno trga in namoči v vodo? Ja, se tudi namoči. Krasno, hvala lepa za vaš odgovor. Darilni bon je zdaj že vaš, pustite svoje podatke v naši režiji. Ja, hvala lepa. Po tale bon se oglasite tukaj na naše uredništvo in potem nedaleč na Ljubečno vrtnarstvo Naglič. Ja, hvala lepa, hvala lepo tudi vam. Pozdravim se. Lahko noč. Lahko noč. Jelovica. Celostna storitev od svetovanja do vzdrževanja. Obiščite nas v poslovni enoti v Celju na Mariborske 91
in se prepričate o naši bogati ponudbi lesenih oken, hodnih in notranjih vrat ter drugih dodatkov. Nudimo tudi montažo in vzdrževanje. Jelovica, ker si vaš dom zasluži najboljše. SGP Čepin d.o.o. vam nudi izdelavo strojnih estrihov, industrijskih tlakov, umetov in fasad. Tradicija in kakovost z roko v roki. SGP Čepin d.o.o. Prijazni, strokovni, ustrežljivi, ugodni. Rosso, pooblaščeni serviser za vozila Fiat. Dobrodošli v Skaletovi 13 Celje. Avtohiša Rosso z vami že več kot 20 let. Rosso, kjer je doma kakovost. Za lepši pogled v nov dan obiščite Optiko Tržan. V njej boste lahko izbirali med modnimi korekcijskimi okviri, stekli vrhunskih proizvajalcev, sončnimi očali ter kontaktnimi lečami in čistili. Pri njih se lahko naročite tudi na strokovni pregled vida za očala in kontaktne leče. Pri nakupu očal vam bodo svetovali in jih izdelali s sodobnimi aparaturami. Optika Tržan, Mariborska cesta 54, Celje. Porsche Casco za samo 1 euro na mesec. Brezplačne zimske pneumatike. S prihranki do 5000 evrov. V izjemni Seatovi akciji Los Cekinos. Seat. Kemoplast, svet talnih oblog. Obiščite razstavno prodajna salona v Šentjurju in Velenju. Pripravili so vam ponudbo svetovno znanih proizvajalcev talnih oblog. Njihova ponudba obsega parkete, laminate, vinilne plošče, preproge. V zalogo so prispeli novi dizajni vinilnih plošč, namenjenih za razne stanovanske in poslovne prostore. Na vašo željo vam strokovno svetujejo, vse talne obloge vam lahko tudi ugradijo, tako pri obnovah kot pri novogradnjah. Veseli bodo vašega obiska v salonih, kjer vam bodo konkretno svetovali in pripravili ponudbo za stanovanske ali poslovne prostore. Več informacij boste dobili tudi na njihovi spletni strani www.kemoplast.si. Gorenje gostinstvo je največje gostinsko podjetje v Savinjsko-Šaleški regiji. S pomočjo izkušenj in znanja, razvojnih investicij ter stalno rastočega ugleda je nastalo podjetje, ki danes lahko na trgu ponudi kakršnokoli gostinsko storitev. Ponašajo se z odlično ponudbo hrane in pripravo malic tudi za podjetja in njihove zaposlene. Sklenitev pogodbe za preskrbo z malicami pa poteka hitro in enostavno. Za več informacij obiščite spletno stran www.gorenjegostinstvo.si in se prepričajte o njihovi odlični ponudbi in kvaliteti. Nocoj zaključujemo tretji krog, torej danes dobimo tretjo zmagovalko, ki se bo še z dvema prihodni četrtek potegovala za naziv viža meseca. Poglejmo, kaj vam nocoj ponujemo. Se spominjam, časi bil sem plah in zadržan. Če sem le zagledal žensko, sem pobegnil stran. Kakor mak zadebal in ostajal brez besed, nobene nisem upal si objet. Najlepše, kar je dal nam Bog, je lepi ženski svet. Brez žensk bilo bi žalostno na svetu tem živet. Rad bi ste mu povedal bi, ki ženske se boji, da tudi ona usamljena po fantu hrepeni. Sem doma. Karavan, tam kjer široki rej, se zli.
svet mladi rod, bodo zapet. Takole, utrinek Lepi ženski svet, naš prvi predlog nocoj. Drugi predlog, ansambl Zupan, Tu sem doma. In tretji predlog, družina Gregor z ansamblom Mikola pod Urštom. Trije naši predlogi, nič 90, 936, 125, popisko 1, 2 ali 3 za prvi, drugi ali tretji predlog. Ob koncu izžrebamo izmed vseh, ki boste glasovali, nekoga, ki bo dobil glasbeno nagrado. Ja, Blaž, zdaj bova nekako nadaljevala tam na sredini. Ne? Šla sva od vaših začetkov pa zdaj do tega vrhunska. Zdaj se že pripravljate na letošnjo, noč Modrijanov. Zdaj že lahko kaj izdava. Prej sva malo govorila o različnih lokacijah. Boste ostali doma. Mi bomo vse naredili. Res bomo napeli vse veze, vsa poznanstva in vse moči in vso energijo, da bi mi ostali na celskem koncu. Vse v tej smeri pogovarjamo, se že potekajo prvi sestanki, termini se usklajujejo, ostali bomo v mesecu oktobru, karte bodo na voljo tam nekje v mesecu avgustu in že pripravljamo ekipo. Pri tem sodeluje res velika ekipa. Super. Tako da že delamo, že garamo. Se že veselimo. Prav gotovo pa bo takrat, do takrat še ogromno nastopov. Jaz sem nekje videl eno številko, pa mislim, da je zdaj kar veliko večja že, da naštejete čez 200 nastopov na leto. Ne? Je ta številka že kar večja, se mi zdi zdaj. Ne? Ja, če si preomeni 32 koncertov v enem mesecu. Včasih res, ja, gre tudi česa. Ne? Zdaj stoh, ker so recimo, veliko imamo obveznosti do medijev, pa se tam nabere ena lepa številka, pa tudi zato, ker radi gremo glasbenim kolegom na razne koncerte, se tam nabere ena številka se pa nabere tudi za raznimi dobrodelnimi koncerti, ki jih je vedno več. In se kar vsake toliko se komu tudi zamerimo, ne? Ker ne gremo, pa potem ljudje mislijo, ja, Modrijani pa več nočejo priti, ker ne želijo, ker ni tam zaslužka. Se tudi grozijo včasih po telefonu, tudi ljudje včasih res težko razumejo, da ne moremo priti, da včasih res ne gremo. Gremo pa zelo radi. Če le mogoče, ker se zdaj sredstva zbirajo tudi za določene stvari, za katere prej ni bilo treba. In mi se še vedno radi udeležimo, ti koncerti so tudi v torkih, sredah in četrtkih, tako da smo tudi takrat na terenu. Smo ravno pri nastopih, ne, zelo pridni ste bili seveda tudi, kar se tiče daljših potovanj. Ne? Tukaj mislim na Združene države, na Kanado. Ne? Ja. Mimo grede, ko sem gledal te fotografije, ne? Mladi fantki, ne? Mladeniči, nekateri so še imeli vse lase na glavah. Ja. Rok je bil tudi čisto drugačen. Ne? Ja. Skratka, ni bil poročen. Zdaj ni časa za takšna potovanja, ali ste dali zaenkrat to mečkeno težko na stran? Težko je. Recimo otroci, ščerkica od našega Franjota, še niti leto ni dopolnila, a ne, Petrov sinček je nekaj čez in zdaj iti za en mesec je težko. In želja pa je. Predvsem recimo veliko nas vabijo v Avstralijo, tako da Avstralija naše čaka. Potem pa tudi kakšna Južna Amerika, pa Sever. Naša želja je seveda tudi kaj posneti v tujem jeziku in se na ta način recimo tudi odpraviti. Vedno nastopate, kadar ste Modrijani. Ne govorim zdaj za noč Modrijanov, tam so številni vaši glasbeni prijatelji, nastopate s tam. Ne? Pred, lahko rečem, nekaj dnevi, ne? Se mislim, da si jih tudi ti že gostil. Ja, seveda je bil, vse sem gledal, ja, Juri Zrnec in pa Sašo Avsenik, ne? Ja. Kako ti gleda zdaj na to ekipo, ne? Je Juri Zrnec drugi Franski Šir? Mogoče, po talentu sedeč, zagotovo, ne? On je showmaker. Nemo karkoli rečeš, nemo rečeš pomaranča, pa bo naredil iz tega predstavo, mo rečeš golob, bo naredil iz tega predstavo. On je velik umetnik, izobražen umetnik na vse zadnje. Sašo pa tudi razmišlja zelo odprto. Naj povem, da ga tudi Ata Slavko zelo podpira pri vseh novitetah. Slavko ima rad, ko sliši kdaj kakšne bobne zraven, ko sliši kakšen drug inštrument. Pripričan sem, da bo navdušen ali je že navdušen, ko bo slišal ali je slišal cimbale. Bi rekel, tudi stara generacija muzikantov
zelo ima rada vse, vso svežino, novitete in vsa ta sodelovanja. Tako da... Ja, se je tudi sam Sašo povedal, da bi radi to narodno zabavno glasbo pripeljali še v druge dvorane, ne, kjer ja. Običajno koncertne hale so imeli nekateri neke ja. Predsodke, da tja pač ne sodi ne, ja, in ne paše. Ok, hvala lepa. Takole, ja, kaj imamo zdaj? Zdaj sva se midva tako začvekala, da sem se jaz mečkano zgubil tukaj le v tem mojem scenariju, vrstnem redu. Ja, Roka sva prej malo obdelovala, da je bil takrat na tistih fotografijah zelo mlad, bolj drobčkan. Malo bolj suh sem, ja. Čas, jaz sem bil salama, sem pa bundjola. Malo več las je tudi bilo, ne? Ja, ampak le, ne bova zdaj o tem. Upam, da bom povedal prav podatek. Ti si dvakrat dobil eno zelo prestižno priznanje. Dobil si priznanje za naj pevca narodno-zabavne glasbe. Tako, a drži to, ne? Tako. Dvakrat si to dobil. Slišal sem tudi to, no, da jaz nisem glasbeni strokovnjak, ne morem to ocenjevati, ampak se mi zdi, da tisti, ki so to zapisali, imajo prav, ko so rekli, da si eden redkih, ki res z nekim posebnim čutom, z nekim občutkom do petja prepevaš te skladbe in je tudi to mogoče botrovalo k temu, da so ti nekateri zaupali prav posebne pesmi. Ne. Tukaj mislim spomin na pevca in še na kakšno. Ne. Dansko. Te spomin na pevca pa te skladbe nekako s njih začutil, no, in bili sem danesko avtori so začutili, da je to pravo za mene mogoče in danesko je to, ljudje so to razumeli in hvala Bogu je tako uspel kot je. Ja, in upamo, da še bo kakšna taka na vašem repertoarju, ne. Zdaj, ko sva govorila z Blažem prej o tem, o teh potovanjih Združene države Amerike, Kanada, si se tam naučil tako dobro angleško? Pa še seveda druge jezike, tam smo videli, lani je bilo to, ne, ko si nekako napovedal eno skladbo, kar koliko, šestih jezikih, ja, dobro si to obvladal, ne. Res, da si imel tam ene, koliko, 4 metre papirja sabo, ne. Ja, na veliko napisano. Ampak ti pa leži, ne, ti pa leži. Kaj bi rekel, jeziki, že težko, mislim, hvala Bogu, da malo bolj razločno pojem, kot govorim. Aha. Dobro, dobro si to ne povedal. Blaž je prej rekel, da je mogoče ena vaša želja tudi ta, da bi posneli kakšno skladbo v tujem jeziku, se tukaj vidiš? Ja, le, prepeti mi je da slažje, kot pa pri govorenju. Še danes sem imel uro angleščine. A res? Ja, podobno kot tisti, ki jecljajo, ne? Ja, govorijo težko, pojajo pa lahko gladko, ne? Ja. Tako. Ok, hvala lepa, izvolite. Ženski svet na veselice hodi rad, ne le Slovenke, pač pa tudi tujih deklic, mladih pisac ve. Ena je iz vroče Kalifornije, prišla na naša tla užiti ta beklinski žur. Kiss me, my lovely darling, kiss me, naenkrat je dejala in se smejala. Kiss me, my lovely darling, kiss me, ne bi same popeli še ta večer. My lovely darling, kiss me, ne bi same popeli še ta večer. Kaj pa zdaj, sem sramežljivo vprašal se, a polka hitra ni mi časa dala več kot gori 5 sekund. Kušnju sem jo na vabiče uznice, kot za slovenca prave kamen, da spodobi se. Kiss me, my lovely darling, kiss me, naenkrat je dejala in se smejala. Kiss me, my
same popeli še ta večer. Kiss me, my lovely darling, kiss me, nebisa me popeli, še ta večer. Tak me smam enkrat nar, a to mi je malo mar. Prijatelje tri imam, imam, podobim jih vinski hram, jih hram. Tam vince pijemo, pijemo, do jutra veseli smo. Zdaj sem spet malo pobrkal nekaj, jo. Ja, ja. Jo. Drugač pa, poj pa gre. Ja, je lušno. Ančka per men. Ančka per men, ko boš zdaj govoril. Pepca per te. Ančka per men, pa pepca. Je lušno. To ni važno, ki je. Kjera sam, da so babnice zram. Ja, kar se pa gnarja tiče, mi hoč, ti moram pa takle povedati, ne. Lej, ne rabiš ti govoriti, ko da vem, da ne bo fajn novica. Ne, zadnjič, ko si razlagal to tih driplih, tih roparih, pa to, lej. Lej, kak bi ti jaz povedal, veš, nam povej. Čas, na kraj pamet ni prišel, da bi kove take kozlerije delali, veš, samo ja. Pride pa kjedi kao moment tak v življaj, ko lej, ne hote človeka kam zanese, veš. To... Ja, prilika delata tu tudi včasih, veš? Ja, neč ne rečem, samo rečemo tato banko tu, ki u Vita je gor, veš? Jo, je bila. So jo dvakrat oropali, to si čul? Za enkrat sem čul. Dvakrat so jo spucali, pa jih še dvajs niso dobili, veš? Ne? Ne. Zaupno povem. Povej. To smo bila jaz, pa živi že, veš? Ja. Samo konec koncu ti povedal, Mihač, da to pa tak, tu mas del pa tudi ni, veš. Zakaj? Lej, ob sedmih smo začela kradit, jo. 15 če sedm smo bila fjerdik. Jezus. Prinesem celo akto kognarja domov, je rekel, živi že, čuj Pepi, daj mal preštej, koliko smo danes nadrapala. Rekel Butl, ko boš štev, do pol osmih po čaj, bo je tako preporočil, jih povedal, koliko manjka. To je, fajn biznis, veš, ja. Sebi še slačalo. Aj, si bil ki za praznike, ti? Ja, za prvi maj misliš. Ja, ja, si šel kam? Malo smo šla, veš. Jolandi kopjelo. Na morje smo malo šla, veš, za prvi maj je bilo fajn, ja, sicer bila fejs, gužva, pa to, ne, ja. Si, ampak smo rekla, gremo malo za dva dni dol, za kopa je še tak glih ni bilo, ne, gremo malo na izlet dol, veš. Pa hotel sem si vzel, veš. Aj, pa res. Dve zvezdice je samo imel, samo bilo froštike pa bil, veš, veliko tega so imeli, od jajc do tistih paštet do vsega, še za sobo sem kaj vzel, veš. Pa sve ni važno, če je dober, sam da je velik, tako, je ne? Tako, veliko je bilo, ja. No, čakaj, se samo ni bilo tak glih, fajn, prvo, ko smo, veš, ko smo šla dol, ne? Se pa ljoma mi dva dol po poti, veš, pa vsak sajt, se veš, ti tako veš, da moja Landika malo je sljav včasih, zdaj pa če še malo tako malo, tako bi rekel, tako... Tremo. No tako, ja, še pa bolj, ne? Ja, veš, da. Pa se mi dva pa ljoma že dol od Ljubljane naprej, veš, pa začne ona, sem rekel, tih obotku imam dost od tega kokodakaja tvojega, že doma, ne, da še zena dopusti, ne, pa se pa ljoma že dol od loma naprej, veš, pa spet ko sem rekel, dosti je kokodakaja v avti, bo že dolje kokodakala na morji, ne? Ja, pridemo mi dva dolj pred hotel, začne spet ko sem rekel, do prže povej koga kokodakaš, je rekla, kokovčke sma doma pozabila. Ja, veš, ko pa pulj, sem rekel, zdaj pa nimamo kaj jezn, sem rekel, zdaj pa sam tiho bodi, da mi ene besede več ne pisneš. Se sedemo v avto, direkt domov nazaj. Nazaj, ja, ko pa boš drugo, ne? Veš, da. Se peljamo mi dva nazaj, veš. Pa pridemo tam, malo pred Ljubljano je bilo, se mi zdi, no. Pa začne se. Sem rekel, sma se zmenila niti besede, veš, sem prijež jezd na tebe. Se peljamo naprej, dolj že proti tule, proti celi, dolj.
pa spet začne se. Sam rekao, tiho, pa neću govoriti, ne. Sam dosta jezim že na tebe, već. Ja sam paljoma pridao pa domov pred hišu, pa reče, se sam se hecala. Nisma kaučko pozabla, jo. Tista jutra sanjal sem o tebi in čutil, ko da ob meni si greješ mlado telo. Sam sem in že dolgo čakam na te in prosim Bože junake, da naj me k tebi spusti. Nisva se še sričala, a v sebi slutiva, da na svetu drug po drugem kličeva. Moja ljubica si moja, v sanjah roka tvoja, Boža mi srce. Povej si, si se malo moja, ljubica si moja, pravljica naj tvoja, z mano se začne. Poigravam s tvojim se imenom, dotakneš se me s pogledom in skrije se med ljudi. Ko po noči dušo veže miru, zaprem oči in se v diru, spet tebi peljem nazaj. Nisva se še srečala, a v sebi slutiva, da na svetu drug po drugem kličeva. Moja ljubica si moja, v sanjah roka tvoja, Boža mi srce. Povej si, si se malo moja, ljubica si moja, pravljica naj tvoja, z mano se začne. Povej si, si se malo moja, ljubica si moja, v sanjah roka tvoja, Boža mi srce. Povej si, si se malo moja, ljubica si moja, pravljica naj tvoja, z mano se začne. Povej si, si se malo moja. Ja, Blaž ima danes kar zahtevno nalogo, ne, biti na one strani, biti uživam, tukaj. Ja, uživam, fajn, super, super. Nisva nič rekla, ne, kdaj si ti pravzaprav se podal v te moderatorske vode, najprej na radio, ker še vedno delaš, ne, ja, kot voditelj oddaje. Ja. Kasneje, ne, seveda, na televizijo, prejšnjo oddajo, zdajšnjo oddajo, ja. Skratka, kako te je pot zanesla v te moderatorske voditeljske vode? Ja, po resnici povedano, vedno so bili tam ljudje, s katerimi sem bil obkrožen, ki so me povabili k sodelovanju. Pač vedeli so, da imam to glasbo rad, vedeli so, da nimam težave s tem, ko moram kaj razložiti pa kaj povedati. Na se zadnje sem to počel pri Modrijanih. Mladih ljudi, in še vedno počneš, in še vedno počnem, ki bi to imeli radi, pa ki bi tudi ljudje zanimali, pa muzikanti, jih ni tako zelo veliko. In potem so me povabili na radio, povabili so me na televizijo, na vse zadnje, tudi na zadnje. Uživam pri tem, rad imam to, je pa to zagotovo, to tudi sam veš, zahtevna zgodba, moraš biti zelo, zelo pri stvari, skoraj da vedno zdrav in za redno tedensko oddajo je potrebno na vse zadnje zavrteti en kup telefonov, organizirati, povabiti in vedno gre še kaj narobe, tudi tik pred zdajci.
Hvala Bogu, imam eno rekel, zaupanje pri muzikantih, tako da nimam tukaj težav in zelo, zelo zdaj, rad. Ko je že zadeva uveljavljena, ne, tečena, je verjetno malo lažje. Kako sta se ujela z sovoditeljico, tako na ekranu je videti krasno? Ja, Darja je pravzaprav iz tudi štajerskih koncev, prihaja iz Podboča. In zdaj živi na Dolenjskem. Mida se poznamo že zelo dolgo. Na vse zadnje Darja igra tudi nekaj inštrumentov, poje pri narodnozabavnem ansamblu. In dekle zdaj živi svoje sanje in res pri tem uživa in tudi Mida se zelo dobro razumeva. Kdaj zaključujete letošnjo sezono? V sredini junija. V sredini junija. Potem pa gremo na počitnice. Na počitnice. Je že kakšen namig za jeseni, za novo sezono? Ja, namigo je veliko, ampak se veš, mediji so mediji. Danes tukaj, jutri tam, danes si, jutri te ni. Ja. Tako da je treba biti pri tem tako realist in jaz še vedno v prvi meri sem najprej Modrijan. Tudi ljudje, ko me srečajo, mi rečejo, glej ga Modrijana. Potem rečejo, glej ga Blaža. Televizijo imam pa zelo, zelo rad, to pa iskreno povedal. Prej sem rekel, da pri Petru so, mislim, da ne vem, s kom sem govoril, ko sem rekel, da moramo pojasniti, zakaj Modrijani, ne. Vse mnogi to že vedo, nekateri pa mogoče tudi še ne. Takrat, ko ste začenjali, ste zelo veliko modrovali, ne, vsak po svoji liniji, kdo je bil prehiter, kdo je falš igral, skratka, še vedno tako. Franjo si je stiskal mozolje, ne vem kaj, vse živo. Ja, prosti, to piše na vaši spletni strani. Mi zelo radi drug drugega namočimo, tudi na odru. Ja. Da se ja kdo zmoti, drug drugemu vedno kaj ušpičimo. Zdaj, res lepe besede izbiram, ne? Ampak mi smo drug do drugega včasih pošteno žleht. In na vaji smo tudi zelo dinamični. Mi se radi spremo, mi radi udarimo po mizi, radi kaj na glas povemo. In zaradi te besede, zaradi teh naših dejanj je prišlo do Mogoče modijano. Samo beseda ali dve, da dava neko smernico, kar se vaših bodočih videospotov tiče. Ne? Tudi tukaj ste zelo pridni, ne? Čeprav zame pa to dosti, seveda, še dodatnega dela. Ne? Seveda, ja. Ravno pripravljamo, zdaj bo išla plošča, potem pripravljamo nove skladbe in tudi za spoti si mi vzamemo kar nekaj časa. No? Snemamo po en dan, dva ali pa tudi po tri, štiri cele dneve, da nastanejo čim boljši izdelki. Ja, hvala lepa, Blaž. Zdaj stopim do... Frančeka. Do Franjota, ja. Franjo, jaz ti bom prijel tale kontrabas, ti pa te čas stopi po svojega, kaj ti tega le si je Franjo izposodil za nastop v nocojišnji oddaji. Njegovega pa rabim z enega prav posebnega razloga, krasen kontrabas, ker dvakrat tukaj le piše Franjo, tukaj le imaš podpise razno razne, vidim, ne? Res je. To so podpisi iz moje fantovščine. Ta kontrabas sem dobil kot darilo od svoje prijateljev, ampak ima še pa eno posebnost. Povej mi, kako se počutiš kot zdaj, pa ne že skoraj, da čisto svež očka, ne? Zdaj je že kar nekaj staža očetovskega za tabo, kako se počutiš? Nasmejano. Nasmejano, lepo. In nenaspano. In nenaspano, ja. To je še ena, bi rekel, zadeva, ki jo naraščaj prinese sabo na svet, ne? Veliko krat smo slišali en pregovor, ne? Dobili ste Radio Gris, zdaj pa poslušajte oddajo, želeli ste poslušajte. Ne? In podobno je verjetno tudi pri vas doma. Je pa ena težava, ne? Vse veš, ne? Ljudje se imamo radi, ti si se... kdaj si se poročil? 22. septembra, zdaj bo že dve leti. Že dve leti nazaj. Veliko ste pa na igranju z doma. Kako gleda tvoja soproga na vse to? Tudi ona je glasbenica, jo tudi veliko krati. Sicer ni problema, ker nekako so pri njih vedno v tem stilu živeli, da staršev ni bilo doma, zdaj tudi nje, ko je zraven. No, potem sem še pa jaz prišel in se včasih res zgodi, da samo maček doma ostane. Maček doma, ampak tvoja soproga je vedno s tabo, ne? Res in je. To bomo zdaj le tudi dokazali, obrni kontrabas. Evo jo, tukaj lepa je tvoja soproga, ki je vedno s tabo na igranih, tako da jo ne pogrešiš preveč. Ne? Se, kadar se spomniš na njo, pa je tako lepo gledaš odzadaj. Ne? Res je, ampak zakaj igram na tisti kontrabas? Ja. Zaradi tega, ker jaz nisem kolego hotel posoditi od svojega, ne? Svojega, ja, da bi tvojo gledal. Ne? Zaradi žene. Ja, v redu, ja, hvala lepa, ker tega nazaj, pa ti bomo tega posodili za naslednjo skladbo.
Fantje so seveda zelo navezani na svoje partnerke, ne samo Franjo, tudi ostali in vem, da imajo. Zdaj ne vem, če ima Rok tudi kakšno sliko zadaj na harmoniki, ne? Bomo drugič. Hvala lepa, zdaj le še ena vaša krasna skladba, izvolite. SGP Čepin d.o.o. vam nudi izdelavo strojnih estrihov, industrijskih tlakov, umetov in fasad. Že od leta 1985 svojo kvaliteto zadovoljujejo številne stranke. Leta 2007 so prejeli znak kakovosti v gradbeništvo za izvedbo cementnih estrihov. Storitve izvedejo kvalitetno, hitro in po konkurenčnih cenah. Tradicija in kakovost z roko v roki. SGP Čepin d.o.o. Jelovica. Celostna storitev od svetovanja do vzdrževanja. Obiščite nas v poslovni enoti v Celju na Mariborske 91 in se prepričate o naši bogati ponudbi lesenih oken, hodnih in notranjih vrat ter drugih dodatkov. Nudimo tudi montažo in vzdrževanje. Jelovica, ker si vaš dom zasluži najboljše. Avtohiša Rosso. Pridite, vidite in preizkusite vozilo po vašem okusu. Začnite uživati v vožnji z vašim izbranim jeklenim konjičkom. Znižajte stroške vzdrževanja in servisiranja vozil Škoda. Za varno in brezhibno vožnjo z vozilom Škoda bo skrbela ekipa Rosso na Skaletovi 13 v Celju. Za lepši pogled v nov dan obiščite Optiko Tržan. V njej boste lahko izbirali med modnimi korekcijskimi okviri, stekli vrhunskih proizvajalcev, sončnimi očali ter kontaktnimi lečami in čistili. Pri njih se lahko naročite tudi na strokovni pregled vida za očala in kontaktne leče. Pri nakupu očal vam bodo svetovali in jih izdelali s sodobnimi aparaturami. Optika Tržan, Mariborska cesta 54, Celje. Porsche Casco za samo 1 euro na mesec. Brezplačne zimske pneumatike. S prihranki do 5000 evrov.
v izjemni Seatovi akciji Los Cekinos. Seat. Kemoplast, svet talnih oblog. Obiščite razstavno prodajna salona v Šentjurju in Velenju. Pripravili so vam ponudbo svetovno znanih proizvajalcev talnih oblog. Njihova ponudba obsega parkete, laminate, vinilne plošče, preproge. V zalogo so prispeli novi dizajni vinilnih plošč, namenjenih za razne stanovanske in poslovne prostore. Na vašo željo vam strokovno svetujejo, vse talne obloge vam lahko tudi ugradijo, tako pri obnovah kot pri novogradnjah. Veseli bodo vašega obiska v salonih, kjer vam bodo konkretno svetovali in pripravili ponudbo za stanovanske ali poslovne prostore. Več informacij boste dobili tudi na njihovi spletni strani www.kemoplast.si. Gorenje gostinstvo je največje gostinsko podjetje v Savinjsko-Šaleški regiji. S pomočjo izkušenj in znanja, razvojnih investicij ter stalno rastočega ugleda je nastalo podjetje, ki danes lahko na trgu ponudi kakršnokoli gostinsko storitev. Ponašajo se z odlično ponudbo hrane in pripravo malic tudi za podjetja in njihove zaposlene. Sklenitev pogodbe za preskrbo z malicami pa poteka hitro in enostavno. Za več informacij obiščite spletno stran www.gorenjegostinstvo.si in se prepričajte o njihovi odlični ponudbi in kvaliteti. Skoraj da do konca smo pripeljali še eno četrtkovo podoknico, ampak čisto zadnje besede še nismo rekli. Blaž, zdaj je čas, da poveva, kakšen je pravilen odgovor na začetku, da je zastavljeno nagradno vprašanje. CD plošča, upa si reči, da čez dober mesec je zunaj. Ja. In ta CD plošča bo na naslovnici imela eno prav posebne Ustnice. Vtis poljubavo. Ja, vtis poljubavo. To je pravilno odgovor. Ja, prejšnja plošča Ti moraš žica imela rožico, zdaj pa bodo usta. Ne? To pomeni, da bomo mi eno damo, ki jo bomo zbrali na naši Facebook strani. Jutri zaključujete. Jutri zaključujemo en kup dam, pa tudi družini in vse mogoče. Smo dobili tudi kakšnega kuška, so nam prelepili. Ja. In potem bomo nekoga izbrali, prepeljali v studio, otisnili poljub in zadaj tudi napisali, aha, ta poljub pa je na primer od gospe Marice iz Škofje vasi in bo potem do konca krasil našo Se že zdaj oža ta krog kandidatin? Nismo se še notili, ne. Veliko jih je, zelo simpatičnih, prav težko verjamemo, kakšen odziv je dobila. Kje ste pravzaprav dobili? Presnici, ja. Pri večerji, ko smo bili skupaj na večerji z Janom Pestrenjakom. Ja. In tam se ponovadi pogovarjamo o ženskah. Ok. Prišli na to idejo. Tam se pogovarjate o ženskah, v glasbi pa kadar potujete v avto. Ne? Vse tako ste počeli nekdaj, ko ste začenjali svojo glasbeno kariero. Takole, izmed vseh pravilnih odgovorov je naš računalnik izrebal telefonsko številko, na katero se je oglasil Lojze Hlebe iz Celja in ta nagrajenec dobi vaše darilo, torej tisto CD ploščo, na kateri je na naslovnici. Roke bo poslal, tako da nič ni treba gospod Lojze to skrbeti. Ja, ali pa kar bolje, naši gledalci so vajeni. Da prije sem. Ja, pridejo zelo radi na naše uredništvo. Super. Hotel sem samo to povedati, da od jutri do povdan pa do vse prihodnega četrtka imate časa, da dvignete to nagrado. Še eno nagrado sem dolžen in sicer največ glasov ste nocoj namenili ansamblu Zupan, skladbi Tu sem doma, to je tretja zmagovalna skladba, kot rečeno se bo prihodni četrtek potegovala za naziv Viža meseca. Izmed vseh, ki ste glasovali za katerikoli predlog, pa je naš računalnik izžrebal, gospod Ivano Kingar, ja, ki dobi pa tole CD ploščo, ansambla Bratopoljanšek, Žena, ob tebi sem srečen. Takole, oba nagrajenca, kot rečeno, prideta na naše uredništvo po zasluženi nagradi. Blaž, hvala lepa. Ja, hvala tebi. Prijetno je bilo čvekati, jaz bi še kar nadaljeval, ampak vse veš, ne, naša vdaja poteka v živo. Ura vedno prehiteva in nas nekako upozarja, da moramo žal končati.
Res lepa hvala za ta prijeten pogovor. Hvala lepa seveda tudi ostalim Modrijanom. Vse dobro želim tudi v prihodnje. Hvala lepa, da ste prišli in še kdaj na svidenje. Ja, z najlepšim veseljem. Hvala tebi. Hvala lepa. Takole kar izvoli Blaž na svoje mesto. Tudi vam, dragi prijatelji, hvala lepa za nocojšnje druženje. Če vam je bilo všeč v naši družbi nocoj, v kar seveda ne dvomim, potem bodite z nami spet prihodni četrtek. Hvala lepa in lahko noč. Zvečer, ko narava se vsa umiri in že k počitku odhaja, se iz daljave napel oglasi, naju povabil gosti. S teboj napotim se v toplo poletno noč, s teboj z roko v roki odidem na ples pojoč, s teboj rad bi rajal do jutra in pesmi pel, s teboj kot nikoli doslej iz srca vesel. In vrti se z mano nocoj, prvi plesalec sem tvoj. Se v toplo poletno noč, s teboj z roko v roki odidem na ples pojoč, s teboj rad bi rajal do jutra in pismi pel, s teboj kot nikoli doslej iz srca vesel.